Drage dame, gospodi in otroci, dobrodošli v zadnji oddaji Šport 1 na 1 z Vidom v letu 2021. Leto, ki nam je na športnem področju prineslo številne trenutke veselja, olimpijska odličja in zmage, pa tudi kakšen poraz ali nehvaležno četrto mesto. Z nami bo tokrat športnica, ki je v tem letu doživela meteorski vzpon. Če smo se še v prvih januarskih dneh spraševali, kdo ona je, se je že v začetku zime njeno ime vsem vtisnilo v spomin. In čeprav Ajdovka v domačih krajih malo kdaj uživa radosti zime, se na snegu počuti kot doma. Andreja Slokar, dobrodošla. Živijo, kako si? Čau, lep pozdrav. Super, evo, zdaj sem spet na snehi, tako da mu resno uidem. Zdaj si spet doma, ne na burji, ne? Ja, v bistvu, no, sej večinoma, ko pridem domov, je burja, tako da. Zdaj pa mi povej, tako sem že prej rekel, da prihajaš iz bolj teh krajev, kjer je burja, ne, toliko snega, ne, kako to, da si se odločila za smučanje? V bistvu se nisem niti jaz odločila, no. Nekako nek splet okoliščin. Jaz itak, že ko majhna sem imela res dosti energije in nekako to energijo je bilo treba malo porabiti. In ko pač moja mama se je odločila, da me da v en klub, pač da se malo razgibam, da malo porabim energije in tako. In jaz sem se res ulovila v tem klubi, pač tudi z ostalimi, ki so bili tam in itak šport mi je všeč. In neč, v bistvu se od tam naprej je šlo, no. Pa je bila to v bistvu tvoja res otroška želja, rečemo, da smučaš, ne vem, ali da bi bila športnica, ali se veš, jaz sem hotel biti gasilec, pa policaj, eni hoče biti zdravniki, a veš, drugi odvetniki, ne vem, kaj še vse, a ne? A si ti razmišljala, da boš zdaj športnica, ali si hotela biti kaj drugega? Ne, v bistvu. Jaz doskrat, v bistvu največkrat sem se igrala, da sem v eni trgovini, v bistvu, da sem blagajničarka. Meni je to ful zabavno. Pač, da daš tiste, povsod sem stavila te črtne kode in potem sem imela pip. In to je bila v bistvu, to sem si zmer želela delati, no, tako da v bistvu od športnica mi sploh nikoli ni prišlo niti v ožji izbor, no. Ne vem, kaj si pa kaj prodajala, čisto vse? Vse, kar sem dobila po hiši, vse ima spodaj črtno kodo, tako da. A to še kaj hraniš, v kakšni škatli? Ne, v bistvu ena par stvari, jih imam zdaj, jih imam še zmeraj, ne vem, kakšne izdelke, ki sem naredila pri likovni, na primer, ko smo delali kaj iz gline ali pa kaj. In sem tudi pod tu lepila. In po jaz tako, nedolgo nazaj, v bistvu tako ena par let nazaj, sem pospravljala in tako obrnem, ker pač ponovadi spodaj piše datum, nekdaj je bil to narejeno. Jaz to obrnem in vidim spodaj črtno kodo, sem rekla, bravo. Ja, lej, nikoli ne veš, yard sale, a veš, ko imaš, v Ameriki imajo yard sale, Ja. pa prodaja, ti si ready, lej. Tista črtna koda bo primna, sigurno. Sigurno, ne. Zdaj pa, leto 2021 bi si lahko zapomnila po dveh številkah. Od 23 do 1, da si komaj osvojila prve točke v svetovnem pokalu, pa si potem že stopila na najvišjo stopničko. Ja. Kako dohajaš zdaj, rečemo, vse, kaj se ti dogaja? Se sploh zavedaš, kaj se ti dogaja? Ne, v bistvu ne. Ne vem, jaz se ful trudim, da med sezono ne preveč razmišljam, kaj točno se dogaja. Zato, ker se bojim, da bi me malček odneslo, ali da bi me odnesel uspeh, ali pa da bi me odnesel neuspeh. In nekako, si rečem, tisti dan, ne vem, sem malo zadovoljna in potem rečem, gremo dalje. Zato, ker se nočem ustavljati preveč po eni tekmi. Se mi pa zdi, da na koncu sezone nekako nisem vdihnila in nisem si dala priložnosti, da bi se zavedla, v bistvu, kakšen korak sem naredila, no. Dobro, kakšne zmage si že tukaj, pa tako dobrega se že malo poveseliš. Ali je to itak. Se moram reči, že v Lehi smo se kar veselili, no. Tam, ko sem zmagala mojo prvo tekmo. Ne vem, pač itak, da sem bila vesela, itak prva tekma, sploh še taka tekma, ker v bistvu ti vidiš tam so tekmovalko, prav zraven jo vidiš in ne vem, ko prideš v cilj in mislim, eno je pol let na semafor in vidi, da si zmagal, ne, ma drugo je pa ono, da prav vidiš, da si pred mno in je prav, ne vem, tak. Tvoj ta športni ego je popolnjen, ne? Ja, tako eko. Zdaj smo pa v tem času, ne, konec decembra in vse in pač vsi govorimo pa razmišljamo, kakšno je bilo ta leto, lepih trenutkov, a ne. Pa me zanima, kateri trenutek je tebi najbolj ostal v spominu? V bistvu v tej leti mi je najbolj ostala v spominu operacija, če sem iskrena.
A, res? Kako pa to? Ja. Po mojem zaradi tega, ker sem se res, nisem imela točno kaj pričakovati, kaj bo. In tudi sem se kar malo sekirala pred to operacijo in ne vem, tu mi je ostalo tako, pred operacijo in po operaciji, ker potem sem šla pa tudi do Murje, tako da vsa ta del, vse skupaj mi je pač ostalo v spominu. Tako, v slabem spominu ali dobrem spominu? V dobrem. Dobrem. Ja, zato, ker v bistvu jaz sem se rešila pač določenih bolečin in kančeš lepši. Mi je všeč tvoje razmišljanje, jaz sem tudi tak pozitiven. Jaz vedno rečem, vse pride z razlogom. Zdaj pa, kdo je Andreja Slokar? Če odmislimo smučanje, s katerimi besedami bi se opisala? Jaz iskreno, jaz se tega vprašanja zmeraj najbolj bojim. Ker opisati sam sebe, to je meni osebno daleč najtežja stvar. Jaz bi rekla, da sem ena taka zelo trmasta oseba. Tako, v vseh pogledih. Trmasta v dobru in trmasta v slabu, v obojno. Drugače pa nič, sem zelo taka sproščena sem, no, jaz pač rada delam karkoli, v bistvu redko kdaj, da mi je dolgcajt, no, jaz kakšenkrat tudi igram klavir ali pa kitaro. Kitaro, wow. Ja, ne wow, ker nisem dobra, res ne. Jaz sem tako klavir, ajde, note jih še prečitam, tako še nekaj odigram. Kitara sem pa na nivoju YouTube. No, pa vse v redu, zdaj imaš čas, ne, mlada si še, zdaj imaš čas, da se natreniraš, ko boste v kombiju, boš ti špilala, drugi bojo pa peli. Ali pa ti? Ja. Ajde, dajmo reči. Evo, začniva s prvo rubriko, imenovano Generalno v 60 sekundah. Evo, 3, 4, zdaj. Nastop na svetovnem prvenstvu v Cortini ali paralelna tekma v Liču? Cortina. Cortina. Tehnične ali hitre discipline? Tehnične. Poletje ali zima? Poletje. Poletje, očitno. Košarka ali rokomet? Košarka. Vodojno. Sladoledna lučka ali kornet na stojnici? Sladoledna lučka. Zdaj odgovarjam samo to prve. Kornetna lučka. Ja, sladoledna lučka. Glasba ali knjige? Knjige. Leonardo DiCaprio ali Brad Pitt? Leonardo DiCaprio. Kranjska Gora ali Mariborsko Pohorje? Kranjska Gora. Rdeča ali modra? Rdeča. Sladica ali solata? Sladica. Evo ga, prišla sva do konca. Zdaj pa mi povej, zakaj poletje, ne zima? Ne vem. Ne vem sploh, od kje je to prišlo zdaj. To verjetno zato, ker si skos na snegu in je skos mrzlo in pa si želiš poletnih počitnic oziroma sonca. Lahko. Čeprav se tudi poleti sem itak na snehi, tako da... Ključno greš na počitnice, na morje. Ja, saj ne, da imam jaz, zdaj ne vem koliko dni tega morja, ne. Letos sem imela en teden z operiranim kolenom, tako da... Ja, si bolj ležala, pa imela spet nekaj mrzlega na kolenu. Tako je. Evo, to sem pa vedel, da boš med modro in rdečo zbrala rdečo. Pa veš, zakaj sem vedel, da boš? Zaradi rdeče majice. Zaradi rdeče majice, bravo. Jaz sem mislila rdeče slušalke, ki jih lih vidim. Zdaj pa rdeče majice nima glih vsak, no? Povej mi, je to poseben občutek? Ja, saj v bistvu v momenti, ko sem jo dobila, v bistvu, no, tisti dan se je dogajalo res vse tako hitro se je dogajalo. Jaz sem prišla v cilj, ko sem videla, da sem zmagala, po kar naenkrat te peljejo na milijon intervjujev, ko prideš nazaj, ti rečejo kar podelitev. In so mi oblekli tisto rdečo majico in jaz sem si mislila, okej, dobro, rdeča majica, se pravi, pomeni, sem vodilna v paralelci, ne pa vodilna generalno.
In sem rekla, ok, dobro, pač je dobro, da mi je ostalo, zdaj tako je sama ena tekma, pač se je vsem jasno, da če sem zmagala edino tekmo, da sem pač vodila. In šele pole sem imela intervju, pa pole, ene par ur po tekmi in so mi to rekli in sem rekla, wow. Tako skromna, ful. Ja, mislim, je bil kar, ne vem, občutek je lep, no, moram reči. Sicer, ok, je začetek sezone in vse, je prvi začetek, ki sem ga v bistvu naredila, so to nam pokali. V bistvu, to so prve tekme, še nikoli teh tekem niti štartala nisem, ker sem štartala letos. Za gledalce so te tekme zelo atraktivne. Kako je pa za tekmovalke? Rečemo, je ful naporno, ko je treba večkrat iti na štart, ali ti to pomaga, naprimer, ko vidiš eno tekmovalko poleg tebe, ko je malo odspredaj, pa še dodatno iztišniš tiste moči, zadnje atome moči. Kako to izgleda? Ja, v bistvu jaz sem zdaj prvič tekmovala, prav tako da rečem, da je bila cela tekma narejena. Tudi prvič prav tekma so to pokala paralelc. In ja, tempo smo imeli nor. V bistvu, jaz v trenutku, ko sem prišla v cilj, so nas dali že takoj na sanke in so nas peljali na sedežnico in po sedežnico gor. Jaz sem prišla na štart in moj serviser niti mi ni upal pogledati smučk, če bi mi kaj nabrusil ali če bi kaj naredil, ker sem jih morala že kar obuti in sem šla že na štart in potem je bilo že red course ready in potem sem, ja, niti še cela zapijata. Mislim, ta tekma je bila res hitro so nas motali, no, tempo je bil res nor. Zdaj pa v Leviju si za 28 stotink zaostala za zmagovalne modro. A vas smučarje kaj te stotinke pol kaj preganjajo, ali kako to izgleda? Joj, mene iskreno me je tako peklo. Jaz sem prišla v cilj, sem imela, se nisem smučala dobro, sem prišla v cilj, mislim, itak nikoli ne veš, kako se ostale smučajo, ne. In potem pridem v cilj in vidim druga in jaz sem si poredila tekmo za nazaj, mislim, da mi je pisalo čez celo faco. Ne. Jaz sem videla v drugo mesto, sem si rekla, ne, zdaj četrta, sem rekla, ne. Tako da ja, pječe. V Leviju rečemo, tista zmagovalka lahko zbere ime Jelenčko, ne? A te je to, mislim, da sem imela to mogoče od zadnji, pa si rekla, nimam imena, pa ne bom zmagala. Ne, iskreno, me moj trener, v bistvu me kar malo dražil, no, že en teden prej mi je govoril, zdaj, ko boš dobila 2 jelenčka, zdaj ima, da jih poimenuješ po tvojih bratah, ne, ker sem pa leh 2 brata, tako da če mi dvakrat zmagala, bi imela 2 in bi lahko bila Rok in Tine. Tako da je rekel, evo, ljedi, da jim daš imena po tvojih bratah. Zdaj pa dajva malo pogledati v preteklost in se zazriva v prihodnost. Čas je za video uvid. Kaj je mlada najstnica sanjala, da bo postala, ko bo velika? Smučanje, rečemo, pri 14 letih je bila to že mogoče tvoja ljubezen ali neke, ne vem, si imela kakšne druge želje, morda cilje, ne? A veš, ok, blagajničarka, ampak rečemo, pri 14 rečemo še mogoče kaj drugega, ne? Si kdaj predstavljala, da boš stala ob Šifrinovi, Vlhovi in ostalimi, ne vem, zvenečimi imeni, no, mislim, kaj si predstavljala pri 14 letih, rečemo? Ja, moram reči, da jaz, bo nekaj zasigurno, ker se najboljši spomnim, sam jaz mislim, da v teh letih sploh niso bile moje sanje, da bi bila jaz najboljša v smučanju. Pač nekako, jaz ne vem, zakaj ima meni neka ideja, da bi bila vrhunska športnica, mi ne bila tako blizu, no. Jaz v mlajših letih sem bila bolj taka ustvarjalka. Jaz rada, pač rada imam malo umetnost, jaz sem taka malo umetniška v vseh stvareh, pač domišljija mi dela na polno. Ne mi reči, da si potem, ker si taka ustvarjalka, kode črtne risala na roke. Ja, seveda. Vse in pa še številkice od spodaj in vse. Mora biti narejeno, ko je, ne. Kako pa si pol to naredila? Kaj si prav manjše, tanke črte, debele črte, vse? Točno tako, vse s kemikom, lepo, vse enake, vse ono. Ja, in pol vsaka drugačna, mora biti, ker če ne je isti izdelek in na gre skozi. A si imela mogoče kakšno vzornico, rečemo, ko si bila športnica, mislim, si še vedno športnica, ampak imaš zdaj mogoče kakšno vzornico, si imela prej kakšno vzornico,
mogoče ne smučarke, mogoče koga iz drugega športa. Naprimer, moj vzornik je bil Michael Jordan. Jaz sem se zbudil zvečer za Michael Jordana, takrat so je bil edini športni takrat, potem sem se še za Kopitarja, pa rečemo kdaj za Luka Dončića, pa Dragića, ampak začel sem rečemo z Michael Jordanom. Kaj pa ti? Ok, lepo. Meni ful všeč mi je bila Lindsey Vonn. Mi pa ni bila vzornica, ne vem, jaz nisem bila nikoli ena, da bi si dala, ne vem, enega za vzor. Ok, moram reči tako. Meni športniki, jaz športnike občudujem, mislim, moram reči več ali manj vse, kaj tako vsi, mislim, vse vem, koliko odrekanja, vem, koliko hrajna je, ne, se pač, vse šport je šport konec konca, ne. Zdaj, ali to rokomet, ali smučenje, ali košarka, ali karkoli. Nisem pa imela nikoli enega vzornika, da bi rekla, wow. Kaj bi pa počela, če ne bi smučala? Si kdaj razmišljala o nekem planu B? Ne? A si rekla, ne, probala bom smučanje, pa če ne bo šlo, bom pa nekaj drugega? Ja, v bistvu sem študirala, ja. In iz tega, pa če sem rekla, ok, cajt je bilo, da si izberem faks, ne. In jaz sem rekla, ok, pač moj tata ima podjetje, jaz verjetno, prva stvar, ki jo bom probala, je pač podjetje. In sem rekla, ok, zdaj, če jaz to podjetje, verjetno pač bi bilo fajn, da ekonomija, da bi špilala in vse, ne, in sem se jaz lepo pisala na ekonomsko. Iskreno povedano, zelo slaba odločitev, ker mene to sploh ne zanima. To sem ugotovila šele poleg, ker sem pač že naredila prvi letnik, ker sem malo bolj vse to skupaj spoznala. In zdaj sem v 3. letniku in imam še 4 izpite do konca in pač tu bom naredila, ker pač stvar je treba dokončati, drugače lahko pa povem, da to ne je moje področje, res. Sem ga falila na pol, škoda. Tako da verjetno, prva stvar, ki bi jo probala, je v podjetje. Je pa itak, toliko služb je tam, in da sem lahko jaz ustvarjalna, ne, itak umetnica in vse, do, mislim, res, od A do Ž. Kaj pa rišeš tukaj? Včasih, ja. Sicer ne rada kažem drugim, kaj rišem, včasih si vzamem cajt in narišem kaj. Ja, mogoče boš pa umetnica, znana slovenska umetnica. Ne, velja isto za risati, kakor za glasbo in za posluh in za vse. Mogoče imaš ti čisto neki nov stil, ko ga še noben ne pozna. Ja, bravo. Zaslovela, ja, valjda. Bravo, ko se res umetnosti lahko razlagaš po svoje, tako da ajde. Jaz sem pa bolj abstraktna. To je še boljš, ne? Držeš gor na platnu, pa kaj je, pa si nam predstavljajo drugi. Pa pridejo pa gledajo, veš, kaj bi pa to lahko bilo? Jo, kot poznavalec umetnosti pa si more. Zdaj pa, kaj pa prihodnost? Kakšne cilje si postavila? Rečemo življenjske cilje, pa športne cilje. Ja, bom začela pri športnih, zato ker sem trenutno zdaj v športi in pač tako vsi vemo, da ko športnik nimaš neomejeno let, da nekaj narediš. Tako da jaz v športu vse, kar bi rada naredila, je, da dosežem svoj maksimum. Pač jaz bi rada bila najboljša. Kar se tiče pa prav življenja nasploh, ne vem, se mi zdi, da to je dosti odvisno od tega, kaj bom jaz naredila v športi. Ne vem, kako se mi zdi, da če nekaj narediš, tako se ti odprejo druge priložnosti, ne vem, spoznaš še milijon drugih stvari in ne vem, je še vse tako odprto in... Mogoče boš pa podjetnica, ne? Pa boš imela svoje trgovine, pa boš lahko risala in pisala svoje te kode na artikle. Ja. Pa boš združila vse v eno. Ja, ne, drugače dobra ideja. Lahko da celo nekaj končam, da bo prišlo v poštev to. Kakšne imaš pa zdaj želje, ne, glede te tekoče sezone, pa olimpijska sezona? Kakve so tvoje želje? Prav rezultatsko ali tako generalno? Generalno in rezultatsko, rečemo. Ok, generalno jaz si želim, da bi dobila nazaj to samozavest, ki sem imela poleti. Zato, ker potem si bom olajšala dosti stvari, sploh z rezultatskega vidika.
Kar se tiče pa rezultatov, pa jaz v slalomu si želim štenk. Jaz sem držal pesti. Hvala. Evo ga, gremo zdaj od Pekinga pa k mitom in legendam v smučanju. Pomemben del smučarske ekipe je serviser, ki mora za vsako tekmo glede na teren in sneg čim bolj optimalno pripraviti smuči. Drži ali ne drži? Drži. A je še kak drug razlog, zakaj mora dobro? Mislim, a je še sam zaradi sneg, ne vem, teren, a je še kak razlog ravno tak? Ja, zdaj pač kakšni tekmovalci menjavajo smučke, pač ti imaš različne modele, različne trdote smučk in kakšni jih menjavajo tudi glede na postavitev, kaj je. Tisti dan na tekmi pač kaj je. In itak, če je drugačen model, če je drugačna trdota, mora biti tudi drugačna narejena smučka. Se pravi, drugače napilena, mora biti pač drugačna. Jaz iskreno uporabljam en model za vse, kar je, ker mi res ta model ustreza. Ja, je pa si pač lahko mora predstavljati, koliko je pomembno, da so smučke narejene res dobro. Kaj pa tole? Smučar ima na domači progi prednost. Drži ali ne drži? Ne drži. Zakaj ne? Ne drži, zato ker domača proga, katera pa je moja domača proga? Domača, ne vem, v Kranjski Gori, ne vem, Lisica, Zlata Lisica, Pohorje? Ja, tam ni prednost, zato ker nikoli ne treniramo tam. Aha, ok. Katera pa je, rečemo, po tvojem mišljenju domača? Kje se najbolj počutiš? Na kateri progi? Aha, najbolj domače, na kateri progi se počutim. Najbolj domače bi rekla, da se počutim v Švici, v Saas-Feyu, ker poleti treniramo in kaj imamo pač, kaj več ali manj so iste proge tam. So presenečena možno tudi, če imaš na dresu številko 41, kot jo je imel Martin Čater na smuku v Val d'Izeru, ali pa številka 66, ki je na superveleslalomu v Flahovo nosila Katja Koren. Je višja štartna številka za dober rezultat nujno hendikep ali je včasih tudi dober? Včasih je tudi dobro. In to se je pokazalo tudi že na določenih tekmah. Sploh v hitrih disciplinah je to. Zdaj tehnične se pač proga prebije in je v bistvu višja številka bolj hendikep. Kar se tiče pa hitrih disciplin, je pa že na parah tekmah bilo tako, da ne vem, ali so prve številke imele malo slabšo vidljivost ali pa je bil sneg počasen in se je ta vrhna plast tako malo umaknila in je proga ratala hitrejša. Evo, sedaj pa pride na vrsto moja najljubša rubrika, v kateri bo skušala ugotoviti, kdo je z nami delil zanimive zgodbe o tebi. Na vrsti je nevidni oboževalec. Wow, ok. Kako tebi uspeva, rečemo, dosti si na poti, ne vem, ko sem zvedel, da te pač, ko si bila že v osnovni šoli, pa tako te ni bilo kaj dosti v šoli, ven si potovala. Kako ti ta prijateljstvo vzdržuješ? Težko. Težko, sploh zato, ker res sem malo doma in sploh zadnje cajte moram reči, ne vem, kar v bistvu, bom tako rekla, iz nič, ker je tako, noben se ni zanimal zame, moram reči tako, novinar in vse to, noben se ni zanimal zame in zdaj kar naenkrat je prišlo milijon tega in imam cel cel neke obveznosti in potem že tako treniramo dosti, na poti smo cel cel in potem še vse te obveznosti in moram reči, da prav s takim veseljem dan telefon proč in sem prav v miru. Tako da moram reči, že zadnje cajte zelo težko to ohranim. No, ampak vsem smo našli eno osebo, ki je povedala dve anekdoti o tebi, pa dajva zavrdeti prvo, pa boš povedala, če boš ugotovila, za katero osebo to gre. Bil je en sončen dan, smo končali pouk. Bila sem se zelo razigrana tisti moment in sva lotila se pahrat, cukat in na koncu sva pristala v Hrnoju in jaz sem si takrat novo majico raztrgal. Spomnim se tudi še takrat, ker sem jaz trenirala v pistoletu, smo šli na trening, sicer kam se ne spomnim.
Sem Točno vem. online dva kolegica. Takrat ugrizane v ramo. Ja, točno vem. In so prišli s celim ugrizom njenih zobov in je bilo kar pestro tudi od nekdaj že v kombiju. Ja, jaz in Matej. Ja, Matej jaz in Filipič. Matej sva bila kot pes in mačka, to je noro. Ja, Res. Kaj se je Ja. dogajalo? midva sva se tepla, jaz ti povem, da to je hujši, en drugega sva se tepla, jaz ne vem, kaj je bilo tisto obdobje, kar en na drugega sva se spravljala cel cajt. In potem sva bila še sošolca in sva sedela skupaj in cel cajt je bilo nekaj in to in ono in ukrast peresenco enemu in zvezk drugemu in noro. Midva sva bila kot pes in mačka. Res. In to, ko si rekla, nista pa sam pri pouku zganjala, ne? Pa učiteljica zgodovine naj bi vaju tudi poslala na hodnik zaradi klepetanja, ne? Pa mi povej, a sta mogla nadoknaditi res to tvojo odsotnost, da ste se toliko pogovarjala? Ja, v bistvu tiskrat, da se je zagnala prav zaradi Mateja. Zato, ker Matej tiskrat se je odločil, da bo šel na frizersko. Tiskrat pač je bilo se za odločiti, kam bo šel na srednjo šolo, ne. In Matej se je odločil, da bo šel na frizersko šolo. In pole je bil tako navdušen in mi je kazal, mi je potem eno revijo ven in mi je začel kazati frizure in mi dejala, oj, ta frizura bi bila ful dobra zate. In mi je kazal te frizure cel cajt, ali pa ta. In potem smo ga poslušali in ga gledali in potem učiteljici tako se je zmešalo. Mislim, kako ne, če ti pač tam en klepetanja. No in v bistvu zaradi tega sva šla ven, v bistvu zaradi tega, ker mi je on kazal frizure, kakšna frizura bi meni pašala. Zdaj ti bo komentiral, zdaj, ko bo tebe gledal, ti bo komentiral, kako frizuro si imela zdaj, evo, v podcastu. Ja. Se v bistvu enkrat med korono sem ga celo prosila, če me ostriže. Evo, še eno anekdoto nam je zaupal Matej, jo bomo pokomentirali, ko slišiš njegovo plat zgodbe. Povej mi samo, če se spomniš, od kje vzdevek antilopa. Ja, tako so me klicali v osnovni šoli. A res? A pa Ja. mogoče veš, zakaj? Pač tako v osnovni šoli, ki imaš to pač športno vzgojo in to, se dosti, ne vem, mi smo dosti igrali pač različne športe in vse. In jaz sem bila zmeraj ful hitra, jaz sem bila dobra. Edine dve stvari, ki so mi šle, res dobro, med dvema ognjema, ker sem bila zmeraj rezerva, ker res tu pa lovila sem vse žoge, vse, ki so poletele, vse sem lovila. In laufala sem kot zmešana. No, dej, zdaj pa ti bom zavrtel drugo anekdoto. Tam boš komentirala ti. Se bliža konec leta in menjamo kalendar, vedno pomislim nate, ker smo v 7. razredu izdelovali iz lesa kalendar, na katerega sem jaz potem napisal, da rad te imam, Andreja. In mi je zelo všeč, da še vedno tu hraniš in mi zelo veliko pomeni tudi to, da tebi pomeni in da še najno prijateljstvo kljub ljubezni, kljub norčijam in vsemu še se ohranja. Ja. Kaj je s tem kalendarjem? Ja, v bistvu to smo, jaz ne vem, če sem sploh bila v šoli, ko smo tu delali. Se je pa izdelovalo po moje pri tehniki ali ne vem, pač pri predmeti, je v bistvu iz lesa narejen kot nek koledar. V bistvu so tako stranice in po noter bi mogli biti, zdaj iz teh številk nimamo, v bistvu so pač dnevi in meseci. In na tistmu lejsi okoli piše, mislim, da piše Andreja, rad te imam, ali nekaj takega. In je to v meni naredil Matej. Ja, Se pravi, midva sva bila kot pes in mačka in sem tepla, sva se ko zmešana, sva se imela res, mislim, se imava rada. Super, ker včeraj je imel res, ko smo ga snemali, oziroma ko smo ga snemali, je bil tako živčen, da sem ga vprašal, če je on še vedno zaljubljen v tebe. Ker je bil res ful živčen. Malo sem ga mogel hecati, Ja. ful se rad pohecam. Ne, tako ful lepo, da se ima, da po toliko letu sta še vedno taka fajn prijatelja. Zdaj pa slišal sem tudi to, ne, da si zelo tak adrenalinski tip, da ti je adrenalin zelo blizu. In da, ne vem, te zanima skok s padalom, zipline. Pa me zanima, ali si mogoče zaradi tega razloga toliko neustrašna na belih strminah? Ja, zanimivo. Jaz dalači kot oseba, prav privat oseba, ne vem, če sem toliko
neustrašno, kakor podelujem, ko smučam. V bistvu, jaz se bojim in višine, in mislim, jaz se bojim daleč dosti stvari, iskreno povedano. In glih zaradi tega rada delam vse te stvari. Pa če sem rekla, ok, se bojim višine, ok, grem skozi letala. Glih zaradi tega, ker mi ne všeč, da imam strah pred čem. Aha. In ja, ni to, da meni prav toliko manjka adrenalin, mislim, mi je všeč adrenalin, res mi je všeč. Mi je pa bolj, ne vem, ni mi všeč ideja, da bi jaz imela strah pred čem. Zdaj pa od anekdot pa k rubriki Vidometer. Tukaj bo preverila tvoje znanje o smučanju. Katera država bo v letošnji sezoni gostila največ tekem svetovnega pokala, če nobena od njih ne bi bila odpovedana ali prestavljena? Avstrija ali Francija? Po moje Avstrija, zato ker Francija, čeprav v Franciji letos imamo in finale, imamo Courchevel, imamo zdaj Val d'Isère. V bistvu v Avstriji, kaj smo imeli? Sölden? Leh? Francija? Francija? Nič nisem rekel, jaz nisem nič rekel. Francija. Kdo je bila prva dobitnica velikega kristalnega globusa? Nancy Green ali Henny Wenzel? Hani. Ne Henny, Hani. To je pa zelo težko vprašanje. Jaz bo neka Nancy. Posajna sem. Tretje vprašanje. Koliko je največ zmag, ki je ena smučarka uspela doseči v eni sezoni? 9 ali 16? O 16 je kar dosti. 16 je kar dosti, to moraš vlosti obe discipline. Mislim, ne obe discipline, to moraš vlosti vse discipline. 16. S katero Bomo staro... kjela kdaj naredila to 16. 16. Je to vaš zadnji odgovor? Zadnji odgovor. S katero štartno številko si prvič osvojila točke svetovnega pokala? 34 ali 52? 52. Slovenske alpske smučarke so na svetovnih prvenstvih v hitrih disciplinah osvojile več medalj kot v tehničnih. Drži ali ne drži? Svetovna prvenstva, po moje ne drži. Čeprav Ilka, ja, ne drži. V kateri sezoni je Sölden prvič gostil uvodni preizkušnji svetovnega pokala v alpskem smučanju? 1993, 94 ali v sezoni 2005-2006? Ja, bo kar 1900, bo kar tisto. 1993, 94. Ja. Dobro. Na katerem prizorišču je Mikaela Shiffrin veselila prve zmage v svetovnem pokalu? V Oreju ali v Lincu? Ore? Kar dobro ti gre, moram priznati, no. Ok. No. Prva zlata lisica je v sezoni 1963-64 gostila 2 tekme, vendar le v eni disciplini. V kateri? V slalomu ali v veleslalomu? Veleslalomu. Koliko časa si bila na svetovnem prvenstvu v Cortini v slalomu oddaljena od zmagovalnega odra? Več kot sekundo, manj kot sekundo? Več kot sekundo. Ne, od zmagovalnega odra. To bi bilo pa fajn, da vem. Manj kot sekundo. Več kot sekundo. Manj. Polovička? Boš vzela polovičko. Spomnim se, iskreno povedano, ne vem, jaz bi rekla, ajde,
Več kot sekundo. Več kot sekundo. Vaš zadnji odgovor? Moj zadnji odgovor. 10. zadnje vprašanje. Za prestiž. Katera slovenska alpska smučarka je edina osvojila olimpijsko medaljo v slalomu? Tina Maze ali Katja Koren? V slalomu. V slalomu. Martina, ali neka Katja, ne vem. Neka Katja. Odlično. Evo, prišla si do konca. Kaj misliš, koliko pravilnih odgovorov si imela? Ajde, odloka. Za enega sem 100%. Več. Jaz bi rekla na 4. Malo več. Malo več. 6. Ti mi kar povedal 8. Bravo. Ja, bravo. Le, res. Bravo. Evo, zdaj pa počasi prihajava k koncu, preden se posloviva, ne, pa za trenutek zamenjamo vlogi. Ne. Tukaj ti dam možnost, da me lahko vprašaš karkoli te zanima za meni, zdaj ti vodiš pogovor in mi zastaviš lahko kjerkoli vprašanje. Okay. Čas je za rubriko Previdno z mano. Kakšen je občutek po končani karieri? Malej, po 21-letni karieri, začel sem pri 16 letih, kar hiter, pač prišel v reprezentanco, vse, dosti potovanja, tako da te razumem, kako to izgleda. Tempa, res levo, desno, skozi, biti, rečemo, v tujini, biti na vrhu, poskušati biti na vrhu skozi. Mi je pasalo, rečemo, mesec pol pauze na začetku. Potem je prišlo pa to obdobje potem, ne, en mesec, ki je trajala en mesec pa pol, kjer pa me je malo panika grabila, no. Kaj, kako, mislim, jaz sem se kar dosti pripravljal, naredil šolo, izobraževanja. Pa misliš, da imaš že kar vse neko pogruntano, pa pol, ne vem, se kar naenkrat neka panika zgodi, ne vem zakaj. Zdaj me veseli veliko stvari, gledam, kaj bi delal naprej, pogovarjam se z veliko ljudmi. Poskušam razviti nekatere projekte in življenje gre naprej. Jaz sem itak zelena v vsem tem, kar se dogaja. Res, iskreno povedano. In kakšen nasvet bi mi dal? Uživaj. Fajn sem, zelen, ne zelen, ni. Najbolj fajn je, ko si zelen, zato ko takrat napadaš, takrat je, ne. Mislim, meni je bilo najlažje takrat, ko noben od mene nekaj dosti toliko še pričakoval. Mislim, so že vedeli, ja, mislim, perspektiva, vse. Zato, ker napadaš in pač se zgodi napaka, si mlad, okej, vse še mlad, bo to, ne. Nisem imel takega pritiska. Pol, ko sem, ne vem, se ustalil, pa sem na eno sezono, pa drugo sezono, ne, pa že daš te neke meje, ne, postaviš in po to so že pričakovanja. In potem je to dosti težje, rečemo, držati. Moraš gledati na to, da imamo mi srečo, ne, delamo tisto, v bistvu delo je naš hobi, če to pogledaš. Zdaj se odločiti, da je res to, mislim. Vse boš čutil, vse vsak čuti, če ne čutiš, pa če prehiter nekaj na silo, potem ti bo vedno žal, če pa tako sam čutiš neko, da vedno je težko, nikoli ni lahko, ker je pač nek velik del tvojega življenja tukaj notri, ne. Mislim, tudi to znaš delati in tle si uspešen in zdaj se kar naenkrat, tako si prej rekla, konča, ne. Ja. Ampak to še ne pomeni, da ne moreš biti uspešen na drugem področju, ne. Mislim, športniki gledam, smo dostikrat, ne vem, pol v drugi karieri malo zelo podcenjeni, ne, ampak ker verjetno se tudi redko kdo zaveda, mislim, kakšne navade imamo, kakšne delovne navade imamo, kaj vse je treba bilo narediti za to, da si ti prišla do tega, ne. Zdaj sem te pa hotel še to vprašati. Sem te že vprašal, kje se ti najbolj doma počutiš, rečemo na smučišču, katero oziroma lokacija, teren ti pa najbolj ustreza? Ali pa kak sneg ti najbolj ustreza? Leden. Leden? Ja, meni led. Meni je zelo všeč smučati poledi. Res, tisto, kar vidiš že malo odseva, fajn je, led mi je fajn. Zato tudi moj način smučanja je tak. Jaz dosti riskiram, jaz imam v primerjavi z drugimi, imam res zelo tako direktno linijo in tako malo agresivno bom temu rekla.
in poledi tu hre res dobro. In tudi ful mi je zabavno, ker na ledi se lahko izživljaš, kakor češ. Itak ti, mislim, če ti smučka naprime, ti naprime zato, ker ti nekaj nisi naredil prav. Ali pa če ti serviser naredi dobre smučke. Sam moj serviser mi dela dobre smučke, tako da... Pa kam ti dobro nabrusi, ne? Ja. Evo, prišla sva do konca. Hvala, ker si sredi sezone vzela čas za nas in ker se leto bliža h koncu, mi pa poveš to, imaš morda kakšne novoletne želje? Moja želja je zmeraj ista in to je, da ostajam sproščena in da ostajam ne vem, kako ne rečem, da si ne delam problemov tam, kaj ne treba. Želim, da bi bila zdrava. Super. Evo, jaz se pridružujem tvojim željam, da bi bila zdrava, oziroma da bi vsi naši gledalci, poslušalci, tvoja ekipa, ti ostali zdravi, brez teh virusov, ki zdaj razhajajo, ne? Ja. Da želim ti, da si na olimpijadi dosežeš tisto, kar si želela in da boš naprej tako nasmejana in to toliko zgovorna, tudi potem, ko boš že malo starejša smučarka. Ja, hvala lepa. Jaz bi se rada zahvalila res za zelo, zelo zabaven intervju. Res, jaz sem se imela ful fajn, v bistvu. Ta cajt mi je šel res tako hitro. In hvala za nasvete, bom upoštevala vsi. Ja. Tudi za tiste ideje, za kakšno linijo, za bunde in za hlače. Bom prišparala po konci kariere. Mogoče bi bilo nekaj zdrav. Mogoče pa še kaj drugega, se veš. Mogoče pa še kaj drugega. Res. Hvala lepa. Res. Z veseljem. Hvala tudi te, prej še enkrat in držimo pesti naprej. Navijali bomo, pa se veš, gasa. Ja, hvala.